Pozdravljeni! Le še nekaj dni nas loči do državnozborskih volitev, tako da vas kar uvodoma povabim na javno snemanje soočenja kandidatk in kandidatov z našega domačega okolja, oziroma iz drugega okraja 8. volilne enote, ki bo v nedeljo 27. maja ob 15. uri v Domu kulture Ormožu. In tako se v teh dneh več ali manj že vse vrti okrog volitev. Podporo Aljažu Kovačiču, ki za poslanca kandidira na listi Marjana Šarca, je v soboto ormoške volivce obiskal predsednik Marjan Šarec. Lista Marjana Šarca je bila ustanovljena maja 2014 v času lokalnih volitev, ko se je Marjan Šarec drugič potegoval za županski mandat, tako tudi svojo listo svetnikov. Ob ustanovitvi so se na listi zbrali predvsem občanke in občani občine Kamnik, ki dotedaj niso bili politično dejavni. Na lokalnih volitvah 2014 je novo ustanovljena stranka dosegla izjemen rezultat. Marjan Šarec je prvič v zgodovini kamniških volitev zmagal v prvem krogu skoraj 63% volilnih glasov. Kandidati za občinske svetnike pa so zasedli kar 14 od skupaj 29 sedežev, kar dotedaj v Kamniku ni uspelo nobeni stranki. Od takrat je lista po Sloveniji izbrala čez 300 članov. Lista Marjana Šarca v boj za poslanke in poslance v državnem zboru stopa s predvsem zelo življenjskim programom, ki prinaša korenite spremembe. V državi manjka nekaj reda, birokratski postopki so predolgi, država je dolžna ščititi svoje državljane, je med drugim povedal Marjan Šarec in dejal, da pa bi bilo potrebno začeti kar spremembo volilnega sistema. Ampak treba je pa začeti. Začeti treba z volilnim sistemom, da bodo ljudje imeli bolj občutek, da volijo človeka z imenom in priimkom, ne? Kot je zdaj ta sistem, kjer v bistvu ljudje volijo, mislijo, da volijo človeka na plakatu, pa ni rečeno, da bo ta človek prišel v parlament. Potem še druge politične spremembe. Najbolj pomembno se nam pa zdi zmanjšanje birokracije oziroma bolj življenjski zakoni. Ukinitev nepotrebnih zakonov, mi imamo ogromno zakonov, ki si med seboj tudi nasprotujejo, to občutimo tudi občine, recimo vsak dan na svoji koži, prostorski akti se sprejemajo predolgo, to duši tudi podjetništvo, ker predolgo traja, da pridejo do dovoljen, do vseh soglasij, skratka na tem je treba začeti delati, zato da se bodo ljudje v tej državi tudi dobro počutili. Potem želimo poudariti, da je tudi dolžnost vsake države zaščititi svoje državljane, ne glede, kje so, in tudi politika mora, pa naj se sliši to še taka floskula, ampak politika mora vedno delati za ljudi. Ljudje morajo vedeti, da smo vse državljanke in državljani del iste države, in da ni pošteno, da nekdo, ki je nekaj milijard škode naredil, se mirno sprehaja, medtem ko bi moral sedeti v kakšnem zaporu. Državljani, ki imajo pa minimalne pokojnine, minimalne plače, so pa takoj oglobljeni za vsako stvar. Seveda mora red biti na vseh področjih, ampak tudi tisti, ki so ogromno uškodovali to državo, morajo končno tudi za to odgovarjati in to ljudi tudi najbolj moti. Pa moram reči, da tudi nas. Zauzemanje za skladen regionalni razvoj in vzpostavitev pokrajin je še en pomemben cilj liste Marjana Šarca. Res je, centralizacija v Sloveniji se zelo pozna, zato si bomo mi tudi prizadevali za ustanovitev pokrajin, ki so nenazadnje zapisane tudi v ustavi. To pa ne pomeni, da mora biti pokrajin 14, kot je bil nekoč že predlog, ne? Ker če bo teh pokrajin preveč, tudi ne bodo učinkovite.
kajti veliko se govori o decentralizaciji, v praksi se je pa ne izvaja. Ravno tukaj smo se pogovarjali o nekih praktičnih problemih, ki nastajajo, ko se morajo ljudje po nepotrebnem voziti v Ljubljano, kajti Slovenija, kljub temu, da je majhna država, je zelo centralizirana. Mislim, da pokrajine bi vendarle prevzele nase tudi naloge, ki jih imajo sedaj občine, veliko teh nalog, in recimo prostorski akti, potem vse te vsakdanje zadeve, ki jih zdaj izvajajo občine, bi lahko prešle na pokrajine in tako bi recimo v tem delu bi imeli svoj center lahko v Mariboru ali pač kjerkoli bi se to določilo in bi se večina nalog izvajalo tukaj. Tako je pa zdaj ta birokracija predolgotrajna, vse gre v Ljubljano, pa potem nazaj in to traja in traja in traja. To je bistvo vsega problema, kajti če v tem območju ni samo to območje zapostavljeno, praktično se vse dogaja preveč v centru. Vse vidimo tudi cene, recimo, že če gremo na kavico, kakšne so cene tukaj, kakšne so cene v centru. Se pravi, kupna moč je bistveno večja v centru, v ljubljanskem koncu in to bi spremenili samo tako, da bi v ta del pripeljali čim več investicij, tako gospodarskih, kot tudi spodbujali še bolj turizem, eti tudi turizem je pomembna gospodarska panoga, zato da bi ti centri oziroma ti predeli postali bolj samostojni, ker zdaj to niso. Vsaka občina recimo čaka za vsako odobritev za prostorske akte, spet poudarjam, ker tam se vse začne, čakamo 45 soglasij iz Ljubljane in seveda 8 let je predolga doba za tako čakanje. Skratka, s temi ukrepi bi končno dosegli to bolj enakomerno razvitost, ker tukaj se prebivalci upravičeno počutijo zapostavljene, ne glede na to, da so se cestne povezave veliko izboljšale, ampak vseeno. In mislim, da je potrebno več nameniti temu, da bo ta lokalna skupnost, ki je tukaj, čim bolj samostojno lahko izvajala naloge, ker ljudi je dovolj usposobljenih, predvsem pa na dolgi rok je treba tudi doseči, da bi bilo čim manj delavcev, migrantov, da bi končno začeli lahko delati tukaj, v naši državi. Ne? Ker to seveda hodi v Avstrijo ne zato, ker bi jim to bilo tako všeč, ampak zato, ker so v to prisiljeni. In to vse slabi moč te pokrajine, vse slabi, ker mladi odhajajo, ostajajo starejši, in potem pokrajina nima tiste prave energije in prave prihodnosti. Tako da ti problemi so nam zelo dobro znani. V okraju Ormoža, Svetega Tomaža in Središče ob Dravi na listi Marjana Šarca za poslanca kandidira Aljaž Kovačič. 29-letni Ormožan pove, da se je v teku let pri delu v različnih organizacijah srečeval z mnogimi nepotrebnimi birokratskimi problemi, ki tudi sicer zavirajo razvoj, tako gospodarstva kot splošnega delovanja države. Tako je v njem že kar nekaj časa tlela želja, da bi se aktiviral v politiki. Prepričan je, da lista Marjana Šarca združuje ljudi, ki so sposobni izboljšati življenje državljanov Slovenije. Glede na to, da sem mlad, imam energijo, voljo in tudi izkušnje, da sem primeren za to funkcijo in rad imam tudi svoj kraj, svoje kraje in mislim, da je zadnji čas, da občine Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž dobijo svojega človeka, ki bo svojo energijo, znanje in moč namenil temu, da bodo se začele zadeve v naših krajih premikati na bolje. Ormož, Sveti Tomaž in Središče ob Dravi potrebuje svojega poslanca in Aljaž Kovačič je domačin, ki dovolj dobro razume probleme svojega domačega okolja in bo odlično opravljal naloge poslanca, med drugim pove Marjan Šarec in doda. Ja, če ne bi bil dober, ga ne bi vzeli, ker moram reči, da smo imeli kar pester izbor, dolgotrajen izbor in sem tudi na nekaterih drugih listah videl ljudi, ki jih pri nas nismo sprejeli v svoje vrste. Tako da naši kriteriji so bili res visoki, kajti zavedamo se, da vsaka nova stranka lahko dobi v svoje vrste tudi ljudi, ki niso potem taki, kot so sprva rekli, da so.
In tega smo se zelo dobro zavedali, zato je bilo že od konca novembra praktično tekel postopek, pa do danes, mi se nismo ustanovili en mesec pred volitvami, tako da je ta postopek tekel in smo zelo zadovoljni s tistim, kar smo na koncu tisti izbor. Se pravi, če povem, da kot če bi delal recimo olivno olje ali pa bučno olje, koliko je treba stisniti teh oliv, da dobiš liter olja in to je zelo podobno. Mi smo pravili razgovore z nešteto kandidati in mnogim smo rekli ne, tako da je kandidat prestal kar težek preizkus. Verjetno pa vam je tudi znano, kaj bi pravzaprav za naš ta konec Slovenije pomenil, ne, poslanec? Seveda, vsako kraj, ki dobi poslanca, je zagotovo bolj zastopan v državnem zboru, ne glede na to, da so poslanci v prvi vrsti zavezani delu za celotno državo, se pravi, sprejemajo zakone. Ampak ne glede na to, poslanec mora iz okolja, iz katerega prihaja, mora poznati probleme, mora se za njih zauzemati. Je pa res, da poslanec vedno ne more vsega doseči. Saj veste, to je normalno, ampak če je poslanec aktiven, če zelo dela in če ljudje to potem tudi prepoznajo, podobno kot pri županih, ne glede na to, da bi si tudi pri poslancih želeli bolj neposredne volitve. Zato sem rekel, proporcionalni sistem s preferenčnim glasom, tak kot je na evropskih volitvah, ukinitev okrajev in v volivni enoti lista 11 kandidatov. In potem ljudje lahko dajo preferenčni glas, če stranka postavi na prvo mesto nekoga, ki ljudem ni všeč, bodo dali glas tistemu, ki je nižje in bo tisti prišel v državni zbor. To bi bila ena varianta, druga varianta bi bila pa mešani, proporcionalni in večinski sistem, tako da bi ravno iz tega, kot ste na začetku vprašali, kaj bo poslanec naredil za svoj okraj oziroma celotno regijo, ravno zaradi tega bi bil potem v parlamentu lahko bolj slišan in bi dejansko bil tisti zastopnik, kot že tudi ime pove, oziroma poslanec, da je poslan izmed vas v Ljubljano. Tako da mislim, da se tem krajem, če bomo mi izvoljeni, pa če bo čim več naših ljudi, ker mi smo ljudje taki kot vsak povprečen Slovenka, Slovenec, s svojimi problemi, svojimi napakami, svojimi vsakodnevnimi, tudi banalnimi problemi, nismo nič drugačni in taki nameravamo tudi ostati. Stranka Lista Marjana Šarca na letošnjih parlamentarnih volitvah nastopa s podporo volivk in volivcev v vseh 88 volilnih okrajih. Nepovezani poslanec Andrej Čušk je v državni zbor prišel na listi SDS, nato pa leta 2016 iz nje izstopil, je po kongresu stranke Zelenih marca letos prevzel vodenje stranke Andrej Čuš in Zeleni Slovenije. Na čelo Zelenih je soglasno podporo delegatov nasledil očeta Vlada Čuša, stranka pa je v predvolilnem času vse prodornejša. Stranka gradi na pozitivni energiji, je na obisku v Ormožu povedal Andrej Čuš in dodal, da ni vprašanje, ali bodo prišli v državni zbor, pač pa le, koliko poslancev bodo imeli. Pričakujemo veliko, čeprav nekateri pravijo, da smo skromni, ampak definitivno preboj v državni zbor in potem seveda tudi prevzeti odgovornost za vse prejete glasove in seveda iti tudi v vlado. Kaj bi izpostavili iz svojega programa? Predvsem to, kar sem tudi sam na lastni koži izkusil in občutil večkrat, torej, da leva in desna politična elita, tudi če govorita, da sta skregani, vsaj v javnosti, pa v ozadju sta zelo zdilani in dobro zlizani, jaz pravim, tako da treba ljudem odpreti oči in tistim, ki nas razdvajajo, siljujejo neke ideološke delitve, pogrevajo zgodovino, treba reči, da bilo te politike dovolj, ker stalno eni isti ljudje nam že od osamosvojitve do danes prodajajo podobne ideje, malo spremenjene, seveda v skladu s časom, stanje je pa vedno slabše in zakaj bi vedno delal eno in isto in pričakoval drugače, to pač ne gre.
Tako da definitivno tudi na tem področju nekako načrtujemo prevetritev slovenske politike, dajemo pa tudi jasno zavezo, da za vsak prejet glas bomo posadili eno drevo. To je pa lepo. No in kako boste to izpeljali? Seveda mi gremo na volitve. Ankete trenutno kažejo, da smo zelo blizu parlamentarnega praga, čeprav po mojem mnenju z zelo dobro kandidatno listo tudi kandidatom v Ormožu bomo to seveda presegli. Želimo si seveda predvsem menjave generacij, čas je, da se usmerimo v prihodnost, čas je, da ustanovimo pokrajine. Tudi jaz kot Ptujčan, kako dobro vem, kaj pomeni, da prihajaš iz slabše razvitih krajev. Ormož je imel pri tem še več smole, ker niti nima svojega poslanca. Tudi v preteklosti se sam veliko zavzemal za Ptujsko-Ormoški del in regijo, tako ko je prišlo do odpuščanja delavcev v Safilu, ko smo se pogovarjali o urgentnem centru Ptuj in na domestnem satelitskem urgentnem centru v Ormožu. Glede hitre ceste sem se moral kar veliko truditi in si prizadevati, tako da problematiko Ptujsko-Ormoškega dela seveda dobro poznam. In seveda si želim, da bi tudi naš kandidat Rado Antolič bil dober poslan, prepričan sem, da bo dober, želim pa si seveda, da bi bila poslanska kolega in to ta motiv za teh zadnjih nekaj dni, da seveda vsi stisnemo in da tudi prepričamo tiste, ki bi spet raje verjeli nekim novim obrazom, pa sami vidimo, da ti novi obrazi prinesejo samo eno novo večje razočaranje. No in kaj, recimo, kaj konkretnega bi vi torej postorili, da bi se situacija izboljšala? Vemo, da so zadeve zakoreninjene, ne? Je sploh možno kaj narediti? Ja, mi postavljamo v spredje seveda predvsem človeka in okolje. Strinjamo se, da kapital potrebujemo za investicije, delo na mesta, razvoj, ampak človek in pa okolje pa vedno nastradata, tako da v spredje postavljamo problematiko slovenskega delavca. Človek, ki dela, pa pride čez mesec reven, brez denarja. Prizadevamo si, da se izvzame vse dodatke iz minimalne plače, da se v nedeljo zapre trgovine. Drugo pomembno področje, ki ga pa obravnavamo, pa je seveda tudi okolje. Zdaj vsi bodo rekli, da smo zeleni neki zaviralci razvoja, pa protestniki, pa ne vem kaj vse. Jaz moram povedati, da zeleni smo tisti, ki si želimo samo skladnega in sonaravnega razvoja. Slovenija je zelo lepa država, vsi nam jo zavidajo in moramo delati na tem, da bo stala lepa, da bo voda ostala v državni lasti, ne pa, da se bojo podrejale tuje multinacionalke in pa pogledajte, seveda rabimo investicije in delovna mesta. Ampak v Sloveniji že imamo 1081 uničenih okoljskih degradiranih con, kjer lahko postavljamo karkoli želite, ne pa, da iz dneva v dan novo uničujemo okolje, ker v končni fazi v tem bodo živeli tudi naši otroci. Med kandidati za poslance iz vrst zelenih Slovenije je tudi Rado Antolič, ki je stranki zvest že vse od začetka. Sploh pa ima kot svetnik v občinskem svetu dolgoletne politične izkušnje in v pogledu splošno družbeno-politično dogajanje, tako v občini kot v državi. Ja, v politiki sem od leta 2006, ko so me povabili k zelenim Slovenije, takratni predsednik Ivan Kukovec. To je bilo leta 2006, ko sem kandidiral za občinski svet, prevzel tudi odbor zelenih Slovenije Ormož in uspel takrat se prebiti v občinski svet in od takrat sem tudi v politiki. No, veliko izkušenj imate gotovo s ukvarjanjem politike v teh letih, sedaj pa torej že drugič kandidirate za poslanca. Kaj vas je na to nagnalo? Ja, v politiko življenja nisem razmišljal do leta 2006, ko sem se srečal z Ivanom Kukovcem, ki me je povabil. Takrat sem začel to politiko in tudi bilo je potrebno nekaj narediti, tudi v Ormožu spremeniti. Tudi takrat nam je uspelo, da smo marsikaj spremenili v Ormožu, v občinskem svetu in pa, bom rekel, tudi župana. Pokazalo se, da je bil to dober korak. To mi je dalo tudi zagona in sem videl tudi, da se na lokalni ravni, če se podaš politiko resno, da se da tudi marsikaj postoriti. Ne tako, kot slišimo, politike se ne da, so vsi isti, ni res. In kaj bi bil vaš prvi korak, če vam uspe torej priti v državni zbor, oziroma kaj bi bil prvi korak za vas in seveda za vašo stranko? Zakaj bi se najprej zavzeli? Jaz kot poslanec z našega okolja bi se najprej zavzel za enakomerno porazdelitev denarja v celi Sloveniji, posebej ta naš štajerski prekmurski del, kjer dobimo drobtine, da bi
potem regije, da dobimo enkrat že regije, potem bi tudi lažje razpolagali in sredstva, ki bi bile v našem kraju, bi ga sami razpolagali, ne da nam diktira Ljubljana. Kot poslanec, čisto Ormož in pa okolje, pa tisto, kar vedno ponavljamo tudi v občinskem svetu in se trudimo, izgradnja hitre ceste, ki je glavna žila za razvoj Ormoža, to bi bila tista prva pa glavna prioriteta, ki bi se stranka, mislim jaz kot poslanec, zavzemal poleg vsega drugega, ampak za ta naš del, če bom izvoljen, je to prva točka. In še nagovor svojim voljivcem. Ja, volite zelene, s tem boste sigurno prispevali k naravi, okolje, dobremu življenju ljudi, tudi za delovna mesta, zelena delovna mesta, za prihodnost, za potomce in pa tisto usklajenost v parlamentih, tudi evropskih, ogledamo, kjer so zeleni, se vidi, da gre razvoj skladnejše, boljše in tudi imajo boljše rezultate. Zeleni zelo manjkajo v parlamentu. Njihov glas se premalo sliši. In tudi tako je le mogoče, ali pa edino, vplivati na odločitve v Ljubljani. Članom stranke je skupno to, da imajo, kot pravijo, dovolj delitve levo-desno, rdeči-črni. Pomembna so sodelovanja in skupne poti za boljše življenje državljanov. Ob mednarodnem dnevu muzejev so v Ormoškem muzeju pripravili razstavo z naslovom Iskanje Magdalene. Gre za domačinko Betko Kanč, ki je kot častna sestra v skupnosti Marije Terezije v Indiji delovala kar 57 let. Ormoška enota pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož je ob mednarodnem dnevu muzejev z odprtjem razstave Iskanje Magdalene pripravila pravo poslastico v obliki razstave z naslovom Iskanje Magdalene in svečane otvoritve, na kateri so poleg direktorja muzeja in ormoškega župana bili prisotni tudi indijski veleposlanik v Sloveniji, njegova ekscelenca Paramjit Mann, s spremstvom. Razstava na ogled prinaša dokumente in fotografije o življenju domačinke Betke Kanč, rojene leta 1892 na Seneškem vrhu 26 v krajevni skupnosti Velika Nedelja, ki je z mlado Marijo Terezijo leta 1928 odšla v Indijo in tam kot častna sestra delovala kar 57 let, brez da bi se še vrnila v domovino. Življenje in delo Betke Kanč, se pravi sestre Magdalene, je raziskala doktorica Ana Jelnikar iz Inštituta za antropološke in prostorske študije. Na vprašanje, kako je sploh izvedela za Betko Kanč, je povedala. Je zelo preprosto. Njena slika visi v hiši Mate Terezije v Kalkuti, kamor zaide dnevno na tisoče turistov. In ko sem jaz videla njeno sliko, poleg mlade Agnes, takrat še ne Matere Tereze, bila je stara 18 let, in potem slika Betke Kanč, pisalo njeno ime, tako da sem vedela, da gre za žensko iz teh krajev. Ampak potem sem se pa še spomnila, da sem jaz pravzaprav nekje njeno ime že zasledila, in sicer v nekem eseju o krščanstvu v Indiji. Ampak razen tega tam ni pisalo nič drugega, samo to, da je ona Loratinka bila in da je to Betka Kanč. Ampak njena slika, njen pogled, njen zanimiv obraz sta me pravzaprav navedla na pot, ki rezultat, katere je danes tukaj, Iskanje Magdalene. Hotla sem vedeti, kdo je ona, odkot je izvirala, kaj je počela v Indiji, se je sploh kdaj vrnila, kje je pokopana in tako naprej. No in takrat sem potem prišla do loretskih sester, do arhivov, dobila neke osnovne podatke, tako da sem lahko izrisala zemljevitu. Takrat sem pravzaprav izvedela, da je ona bila rojena v Veliki Nedelji. Prej tega podatka nisem imela. In kaj kmalu so mi popovedali, da se pravzaprav nje zelo dobro spomnijo in starejše, zdaj že starejše, loretske sestre, vse so bile sigurno čez 80 let, in tako da sem skozi pogovor z njimi pravzaprav prišla do neke bolj, kako bi šlo k reku, osebne zgodbe oziroma sem si začela predstavljati pravzaprav, kakšno je bilo njeno življenje v Indiji. Pot me je potem peljala od enega do drugega samostana, od kraja do kraja, kjer je ona delovala. Največ pravzaprav v Morapaju, to je neka odročna postojanka misionarska v džungli, tako rekoč na delti Gangesa. Ni lahko tja priti niti danes, ne. Mislim, ceste komaj, da so speljane do tja. Ona včasih, ko je živela, ni mogla priti tja, ampak samo s čovnom.
In tam je ona delovala kot zdravilka, kar je pomenilo, da je pač na 100 do 150, 200 bolnikov na dan blažila njihove tegobe, bolečine, jim dajala zdravila, tudi hrano, če je bilo potrebno, 30 let. Zadnjih 14 let svojega življenja pa je bila v nekem premogovniškem mestu, manjšem mestecu na severozahodu današnje zahodne Bengalije, kjer je tudi ustanovila svojo kliniko in je pravzaprav delala tja do smrti, nikoli se ni upokojila. Stara je bila 92 let in tam je tudi pokopana. No, omenili ste, da ste seveda stopili v kontakt tudi z njenimi rojaki tukaj v Veliki nedelji. Kaj so pa povedali, kaj je bil vzrok, da je ta njihova, torej prednica, sploh odšla na takšno pot? Ja, veste, tukaj so sama ugibanja. Ne? Zelo težko vemo, kaj je motivacija nekega posameznika ali pa posameznice, še toliko manj neka tako zanimive ženske. Vemo, da je se ona pridružila pravzaprav zelo pozno redovniškemu poklicu. Ne? Stara je bila 36 let, kar za tiste čase je bilo pravzaprav, to je bila že zrela ženska, mislim, ženska v zrelih letih. Ugibanja gre v smeri, da je bila razočarana nad ljubeznijo, da je imela nekega fanta, ki je po ne vem kolikih letih jo prevaral in takrat je ona pustila Veliko nedeljo in šla v Zagreb. Potem je po Zagrebu živela saj še 8 let. Ugiba se, da je sodelovala z jezuititom, bila je zelo dobra šivilja, naj bi na povabilo neke prijateljice še celo šla v Pariz in tam mogoče pomagala in odprla nek salon, kaj jaz vem kaj. Nič se to ne ve, to so podatki, ki mi še manjkajo in jaz srčno upam, da se bo nekje pojavil nekdo, ki mi bo znal povedati kaj več o tem. Ne? To je samo nekaj malega iz zapisov. Potem se pa ve, ko je ona iz Zagreba v spremstvu, oziroma ona je bila tista, ki je spremljala mlado bodočo matero Terezo, šla na Irsko, v Dublin, kjer sta pristopili k redu Loretink in potem naprej, mislim, da že kar kmalu, čez pol leta v Indijo sta bili poslani. No in kakšno bo nadaljevanje te razstave oziroma kaj se bo še dogajalo? Dejali ste, da še imate kar nekaj načrtov? Ja, načrti so zdaj že tako mečkan širše, veliko poteznejši v smislu, da ona je bila prva, naj bi bila prva redovnica, ki je iz naših krajev oziroma iz Slovenije oziroma Slovenka odšla v Indijo, ampak sledilo je še kar nekaj drugih posameznic in to so bile zares posameznice, ker vsaka ima čisto svojo pot, tako da zdaj smo pod okriljem oziroma na inštitutu, na zdravstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti imamo projekt na temo slovenskih misionark v Indiji, kjer bi radi zares zbrali arhiv vseh posameznic, ki so se največ v 30 in 60 letih podale v Indijo. Mnoge od njih se nikoli niso vrnile in so dejansko tam pustile svoje življenje, so tam tudi pokopane. In tem zgodbam, njihovim življenjskim zgodbam pretijo vetrovi pozabe, ker če ne bomo zdaj našli še živeče sorodnike in ljudi, ki se jih spomnijo, ne bomo v njih malo da ne vedeli ničesar čez nekaj let. Na otvoritvi razstave sta bili tudi žena Betkinega pranečaka Marta Kanč in pranečakinja Julijana Rizman, ki Betko oziroma sestro Magdaleno poznata le po pripovedovanju. Sestra, to je bila sestra od mojega dedeka. Jaz sem že pranečakinja. Ja, jaz nič ni je poznala, samo čula pa sem povedati od je. Ja, pa tu so preveke nedelje zbirali v cirkvi, je prišel in misioner od Ton, pa je tu darove, ki smo dali, pa je te to nesa, pa se ona potli tu v tem pismi zahvalila. No, in kaj je vaš oče povedal, zakaj pravzaprav se je Betka, torej Barbara, ne Barbara je bila? Ja, odločila oditi vsi. Ono so rekli, ker ne pred Zagreb odišla. Zagreba pa sta se tes totoj materi Terezije obe naputli. Dalje. Ja. No in kaj ata pravi, oziroma brat, ja, vaš oče, ja, zakaj pravi? No kaj pravi, zakaj je šla? Nikdor je nič ni rekel, zakaj je odišla. Ne. To ga nikdo ni rekel. No, glede na to, da je bila stara že 36 let, je imela že tu kakšno zgodovino, kakšno družino, koga? Ne, družina je ne imela, kako bilo drugačik, pa jaz to ne bi videla. Ne, to je nikdo rata nič ni rekel. Samo rekel, ker je odišla v Zagreb, te pa je Tom pa je toto spoznala, te pa sta šli dalje. Thank you.
Razen ormoškega župana Alojza Soka je na slovesnosti ob odprtju razstave spregovoril tudi indijski veleposlanik v Sloveniji, njegova ekscelenca Param Jitman, ki je povedal, da nad vse ceni dejstvo, da je ženska prišla tako daleč in žrtvovala življenje, da bi pomagala pomoči potrebnim v njegovi domovini Indiji. Razstava bo v grajski pristavi na ogled do 10. septembra. Tednu vseživljenjskega učenja je razstavo pripravila tudi Ljudska univerza Ormož. Na ogled so bili postavljeni številni izdelki, nastali izpod pridnih rok udeležencev različnih krožkov, ki jih ponuja Ljudska univerza. V okviru najvidnejšega promocijskega projekta na področju izobraževanja in učenja v Sloveniji, tedna vseživljenjskega učenja 2018, ki ga v Ormožu koordinira Ljudska univerza, je minuli teden v prostori Grajskega centra za družine in mladinskega centra bila otvoritev razstave izdelkov, ki so nastali na najatraktivnejših krožkih oziroma delavnicah, ki jih izvaja Ljudska univerza Ormož. Kot je povedala direktorica, so vse ponujene dejavnosti dobro obiskane. Ja, ravno danes sem malo se igrala s številkami in okrog 250 je tistih udeležencev, ki danes tukaj razstavlja, kar 6 študijskih krožkov, vsakem je po 12 do 17 udeležencev, potem 5 krožkov univerze za tretje življenjsko obdobje, tečaj kaligrafije, risanja na svilo, potem še evropski projekt Erasmus Plus, tradicionalna ročna dela nas zbližujejo in še kakšna dejavnost gotovo, ki sem jo pozabila. Teh seveda v ponudbi Ljudske univerze nikoli ne zmanjka. Razstava v prostorih Grajskega centra za družine pa na ogled prinaša tudi prispevke izobraževalnih delavnic, kot so tuji jeziki, računalništvo, zeliščarstvo in drugo. Glede na 250 udeležencev, ki so ustvarjali za vso vnemo, je razstava bila pravo bogatstvo različnih idej, sploh pa nad vse spretnih rok ustvarjalcev vseh generacij. Ta naša razstava poteka v tednu vseživljenjskega učenja, to je največja slovenska akcija promocije učenja, vseživljenjskega učenja. Na našem območju, kjer smo koordinator vseh teh dogodkov, se je pridružilo kar 45 organizacij, ki bodo v dobrem mesecu dni izvedle čez 60 dogodkov, tako da moram reči, naše društva, organizacije, posamezniki so zelo delovni, dejavni in mislim, da ne moremo reči, da nam je dolg čas na ormoškem koncu. Gotovo, da se Ljudska univerza s ponudbo svojih številnih dejavnosti želi vse bolj približati ljudem, ki so dojeli, da za učenje ni nikoli prepozno in da je znanje največje bogatstvo. Že dolgo se namreč na Ljudski univerzi v Ormožu ne ukvarjajo samo šolskimi programi ali tečaji tujih jezikov, pač pa ponujajo izobraževanja za življenje, za aktivno preživljanje prostega časa in namige za krepitev ročnih spretnosti. Kdajkoli lahko potrkate na njihova vrata. Res je, naša vrata so odprta, trudimo se biti sodelovalna ustanova tako za posameznike, kot tudi za organizacije, povezujemo se z ustanovami v Ormožu, po celi Sloveniji in pa tudi v okviru mednarodnih projektov po Evropi. Kdo je pripravljal to razstavo, zaposleni na Ljudski univerzi oziroma mentori ali kdo? Za toliko dela mora biti ekipa in res moram reči, da se je na Ljudski univerzi Ormož v zadnjih letih oblikovala zelo kvalitetna ekipa sodelavcev, ki se trudijo udejanjati vrednote Ljudske univerze, torej delati kakovostno, delati strokovno in tudi kadar je malo več dela, kot kaže delovni čas, stopimo skupaj in skupaj z našimi udeleženci in mentorji pripravimo, kar je pač potrebno, tako tudi to razstavo. Kako pa se je izkazalo dejstvo, da je tudi Mladinski center deluje pod Ljudsko univerzo?
Moram reči, da je zelo pozitivna izkušnja z mladinskim centrom. Mislim, da tudi oni lahko rečejo tako, kajti odkar smo skupaj, smo nekako podvojili moči in od takrat vsako leto pripravimo mednarodni projekt EVS, s katerim smo lani pripeljali v Ormož dva prostovoljca iz Bosne. Vsi še se spomnimo simpatičnega Emraha in Amile. Letos pričakujemo dva Poljaka in sicer za 4 mesece, že smo malo podaljšali, že si upamo več kot lansko leto, pa tudi bili smo uspešni še na nekaterih projektih, torej stvari, ki jih prej morda v okviru mladinskega centra ni bilo mogoče izvesti, jih sedaj z podporo širšo lahko izvedemo. Uradni del na otvoritvi pestre razstave je popestril ženski pevski zbor Okarina. Zbrane pa je nagovorila direktorica Ljudske univerze Ormož Viki Ivanuša. Potem so se zbrani preselili v prostore mladinskega centra v Pritličju gradu, kjer pa je bila še razstava in pokušina jedi, ki so jih pripravile udeleženke študijskega krožka, v katerem se je kuhalo in peklo. Pripravile pa so tudi brošuro z recepti in jo naslovile Tako kuham jaz. Podgorci so letos pripravili že 42. praznik vina, ki predstavlja tradicionalno ocenjevanje vin in slovesnost, na kateri razglasijo rezultate in podelijo priznanja. Letos so ocenili kar 88 vzorcev vin. Z razglasitvijo rezultatov ocenjenih vin so v petek v Podgorcih zaključili 42. praznik vina, ki ga o podpori domače krajevne skupnosti vsako leto organizira Turistično društvo Podgorci. Tudi leto so glede na interes sodelujočih s prireditvijo zadovoljni. Tako je, 42. ocenjevanje. Z ocenjevanjem smo zelo zadovoljni, saj je bilo ocenjeni 88 vzorcev, od tega je 49 zlatih, potem je bilo 43 srebrnih, ena bronasta in 4 velike zlate. Kar smo zelo ponosni, tudi prvi cilji so bili pri prvih korakih, ko se je pričelo ocenjevanje v našem društvu, da dvignemo kvaliteto vina in to smo tudi storili. Sedaj se vidi po teh rezultatih v tako velikem številu, kakšne so bile ocene in na to smo resnično ponosni, ker so cilji, ki so se zastavili, že močno se vidijo rezultate. Najbolj zanimivo je to, da težko je našteti na prste ene roke eno prireditev v občini Ormož, ki ima takšno tradicijo. Vašo ima že 42 let, to je fantazija.
To je tisto, kar bi si vsi želeli. Kako pa ste vi s tem zadovoljni oziroma kako se s tem nosite? Na to smo zelo ponosni, ker obenem, da imamo tako močno tradicijo, tudi smo ponosni, da se vidijo rezultati samega kraja, samega dela, kar se celo leto v bistvu vinogradniki trudijo in potem mi nagradimo to njihov trud z ocenami in z dobre kapljice, ker resnično dobro pridelajo, da se potrudijo za to. Smo zelo ponosni na teh 42 let ocenjevanja vina. Trdim, da imamo najboljše vino, najboljše vinogradnike, tako da se praktično tukaj v Podgorci primerjajo najboljši z najboljšimi. Ja, tako je. Najboljši z najboljšimi. Tudi visoki letniki, kot smo videli, šampion letnika, najvišje ocenjeno je bil od leta 2001 suhi jagodni izbor, kar je, tak je rekla gospa, težko ga pridelati, težko ga obdržati. In smo zelo ponosni, da je tako visoko oceno dobil ravno pri nas. Že nekde so rekli, katero vino je ocenjeno dobro pri nas v Podgorcih na ocenjevanje, potem lahko gre na tudi mednarodna ocenjevanja, kar je bilo dokazano pri gospodu Čurinu. On, ko je tisto vino, katero je prinesel v Podgorce na ocenjevanje, bilo dobro ocenjeno, je tudi samo vino na mednarodnem ocenjevanju dobilo lepo oceno. Glede na število vzorcev, organizatorji ocenjujejo, da je praznik vina v Podgorcih še vedno dobrodošla možnost za oceno določenega letnika. Sploh pa je ocenjevanje v teku 42 let veliko pripomoglo k dvigu kvalitete vin in kulture pitja. Med drugim je Turistično društvo Podgorci že leta 1991 razpisalo natečaj za slovenski vinski kozarec, ki je povzročil pravo revolucijo v uporabi primernih vinskih kozarcev. Ocenjevanje vin v Podgorcih sicer piše pestro zgodovino vinskih ocenjevanj. Ja, je kar lepa zgodovina, tako kot je že predsednica prej povedala, bili so vzponi padce, spet se je začelo vse skupaj dvigati, število vzorcev narašča, spet so začeli prihajati zraven ljubiteljske vinogradniki, vidijo, da je pomen tega ocenjevanja ne v bistvu materialne koristi, ampak visi, da se malo primerja med sabo, pa da vidimo, kaj še se da narediti, da bi bili seveda boljše všečne od drugega, oziroma da bi tudi sami doma potem takem spile boljšo ali pa najboljšo vino. Tudi sami ste vinogradnik, kako ste zadovoljni recimo svojimi rezultati in rezultati vaših kolegov, vseeno pravim, to so pravi kolegi, treba je združevati, ne pa različevati. Točno tak, zadovoljni smo, imamo zelo solidne ocene, moram reči, in povpreček. Tudi v vsaki kleti je tak, eno leto malo više, eno leto malo nižje, isto so spolni paci, nijanse so tu zelo male, če primerjamo, da je bilo med srebrnim in zlatim diplomom, priznanjem, kako ga imenujemo, ena točka, to je zelo malo, važno pa je, da oziroma pomembno poudariti, kar ni bilo ni zve poudarjeno, da je izmed 88 vzorcev, kateri so bili prinešeni, niti eden ni bil izločen. To pomeni, da vse te vinogradnikov, kako je bilo tako dobro vino pridelalo oziroma dodelalo, da niti en vzorec ni bil izvržen. To je trdim veliki uspeh, pa med drugim tudi dela 42 let, kajti vsako leto se nekaj naučimo. Ocenjevanje vin je potekalo 21. aprila, v petek zvečer pa so tako podelili priznanja za 88 ocenjenih vzorcev. Podelili so eno bronasto medaljo, 34 srebrnih, 49 zlatih in 4 velike zlate medalje. Naziv šampiona ocenjenih vin sta si prislužila Anica in Janko Marinič, ki ima za osvojenega že 5. šampiona v Podgorcih, veljajo vse čestitke. Ja, res je, hvala lepa. Tokrat me še to bolj veseli, da je to pri nas v Podgorci bil 5. šampion najvišje ocenjeno vino v Podgorci. Mi v športu radi rečemo, da je težje braniti, kot pa napadati. 5. to je kapa dol, no? To je že res lepa številka, ne? Vse tudi smo že prejemali v Gornji Radgoni, velike zlate in tak sam. Vse povsodi se ne moreš udeleževati, ker to je tudi neki strošek, tako da v domačem kraju pa se resen potrudimo, ne da to. Marsikdo se ne zaveda, kaj pomeni takšna nagrada, ogromno odrekanja, ogromno truda, res.
Če bi to mogla vse povedati od začetka, kako težko je do tega priti, bi me ne razumeli ljudje, ne vem, da sploh razkiraš to, da v to greš. Moram zdaj povedati, kak smo mi začeli to. Radmuska ranina, ta je najprej zrela, to že beseda pove ranina, ne? In ta, ko je bila običajna trgatev, še smo mi imeli vse na trti, vse obvezno pokrito, vse pripravljeno tak, da je čisto same rozine so bile. Trgali smo v eno gajbico, či je bila še kaka zdrava jagodka, ostalo drugo gajbico pa samo rozinice. Ko pa je to začelo se prešati, jaz sem se samo križala, kaj zdaj, kadilo se je spreše. Kadilo, najprej se samo kadilo, potem pa je začelo curljati tako po nitki. Jaz sem samo rekla, kaj da iz tega, kaj bo iz tega, kaj bomo mi, ne, in zdaj pa res vidim, kaj se da pridelati, ne. Kaj je tisto, ki vas žene iz leta v leto naprej? Mi smo vedno strmeli za nekaj več, vedno smo rekli manj, pa toliko boljše prodati, pa manj pridelati, ne. Seveda posebno tehnologijo to zahteva, ampak bolj že moram tudi priznati to. Mi dva z možem sva fizikalca, sva delavca za vinograd, pa do preše. Od preše naprej pa mama, hvala Bogu, takega zeta, da je v tem mojster in v tem dela in ona je tak daleč popeljal v to, tak da smo si to upali. To. Drugače sama midva ne bi imela niti znanja takega in smo zdaj pod zetovo pomočjo smo to vse uspeli. Ne? Še imamo, tudi smo imeli ledeno vino, imamo tudi na slami sušeno. To še vse je in to še vse pride tak, da še to je v kleti in to čas rabi, tak da to To se ne pridela za eno leto ali pa drugo leto, da bi že tekmoval s tem vinom. To je in postopek potreben, tak da ne. Tudi zdaj že tudi nekaj v eni smeri spet smo šli v ene ekstreme, da opredelujemo oranžno vino. Sicer sem leto smisla, da bomo tudi tega dali na ocenjevanje, ampak še ni to priznano pri nas. Tako da še smo raje ne, ker ko bo to priznano, bomo tudi še, že v tej smeri delamo tudi spet nekaj novega, tako da že pridelujemo oranžno vino. Koliko trsov je sicer v vaši posesti? V naši posesti je 15.000 trt, imamo različne sortimente, ne, od rdečih vse do muškatnih sort, tako da delamo ogromno. Tak tudi upamo enkrat, da bi se to tudi malo drugače začelo tržiti, kot je gospod Peter prej omenil, ne. Da bi se tudi to dalo dobro iztržiti, ne. Podelitev je spremljal kulturni program, v katerem so nastopili folkloristi iz Vrca in glasbenika brata Zamoda. Zbrane je pozdravil tudi župan občine Ormož Alojz Sok, ki je organizatorjem za to vrstno tradicionalno prireditev čestital, ter izrazil upanje, da bodo tudi z vinskim turizmom kmalo uspeli iztržiti več. Po uradnem delu pa je vsa ocenjena vina bilo možno tudi poskusiti. Klub ormoških študentov z dijaško sekcijo je v soboto že četrto leto zapored s pestrim celodnevnim dogajanjem v mestni grabi prebujal Ormož. Vsega je bilo za vse generacije in za vse okuse.
Vse skupaj se je začelo točno ob 10. uri, ko so ob zvokih ormoške godbe zakorakale brhke mažoretke in svoj nastop nadaljevale v mestni grabi. Ko so dodobra prebudile obiskovalce različnih generacij, sta zbrane pozdravila Ana Zemlič, predstavnica dijaške sekcije kluba ormoških študentov, in predsednik Nino Kuhar. Na to pa so zaplesali 6-letniki iz ormoškega vrtca. Tako, začelo se, z vremenom zaenkrat služi, upam, da bo še šlo naprej, glede na pretekle dni, ko je bilo malo bolj deževno. Začelo se, za začetek smo pač zadovoljni, upamo, da bo šlo tako tudi naprej, brez večjih zapletov, ali pa kaj takega. No. Če kaj, se je dobra energija čutila že v zraku. Razgiban dan je obetal veliko dobre volje in pestro ponudbo dogajanj. Pa mislim, da je, no. Čeprav vsako leto mogoče malo spremenimo, mogoče bi se želeli še več sodelovanja, mogoče drugih društev, kontakte z drugimi društvi, še mogoče katerimi. Leto smo tudi spremenili z rokometa na mivke, na nogomet na mivke, ampak mislim, da je to, no, kaj vsi išče neko ob začetku, ne po mladi, ker po mladi je že dolgo tu, no, začetku poletja, skoraj že neko tako dogodek na prostem, neko zabavne športne narave. Upamo res, da dober obisk začer tudi čez dan. Letos čez dan poteka turnir v nogometu na Mivki, potem predstavljajo se obrtniki ter ostali rokodelci z okolice Ormoža. Prav tako bo spet v kleti Ormož, Jeruzalem Ormož, potekala degustacija, pridejo gasilci, se malo predstavijo ter nasploh čez dan tako sproščeno, vzdušje, šport, zabava. No, zanima me še, kako pa društva, ki jih torej povabite k sodelovanju, ker koordinacija takšne prireditve seveda ni enostavna, kako se odzivajo, recimo, radi pridajo torej zraven? Ja, društva večinoma vedno, no, skoraj vedno je pozitivni odziv, mogoče včasih mala težava, kaj bi priredili, primer MCO tudi danes prireja predstavitev igre touch rugby na zgornjem igrišču, mogoče malo težje najti vsebino včasih, ampak odziv je ponavadi zelo dober. Vsi bi se radi malce predstavili, združili, povezali. Tako da tu večinoma ni problemu, ne? Razum vsebina. Koliko študentov oziroma dijakov iz torej dijaške sekcije vas je danes aktivnih? Aktivnih je približno 15 do 20 študentov. Dijakov pa med 10 pa 15. No. Čeprav je malce težava, v dijaške sekcije so večinoma punce, nima nič proti temu, ampak včasih rabiš kako moško roko, rečemo tudi zraven, no, za kaj težjega. Ampak ekipa še je kar velika, smo zadovoljni tudi z delom, včasih bi lahko bilo malo bolj, ampak se zgodi, si imamo svoje obveznosti, tako da nas je kar, no. Seveda je priprav in dela s organizacijo takšne prireditve kar precej, ampak kot vsa leta do zdaj je bilo poskrbljeno za vse. Klub ormoških študentov ima v svojih 25 letih delovanja s takšnimi in podobnimi prireditvami precej izkušen. Dejavnosti enostavno prenašajo iz generacije v generacijo, vsaka pa prinese še kaj novega. Prireditev Zbudi se Ormož je bila letos četrta po vrsti in kot običajno svoj višek doseže zvečer z nastopi glasbenih skupin. Leto so nastopile glasbene skupine, nepogrešljivi, kot pravijo, brez katerih ni prave žurke, Dizopen, nadebudni iskreni kreteni in legendarna ex-jugo rock skupina Crvena jabuka.
Minulo soboto je potekala tudi območna revija odraslih pevskih zborov in malih vokalnih skupin, ki jo Ormoška območna izpostava Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti imenuje Kdor poje. Nastopilo je 7 zborov. Za uvod so zapeli člani mešanega pevskega zbora Društva upokojencev Velika nedelja, ki jih vodi Renata Horvat. Potem so nastopile članice pevskega društva Ukarina pod vodstvom Zlatke Puklavec Banjanin. Franci Magdič vodi vokalno skupino Holarmus, ki je nastopila naslednja. Sledil je nastop mešanega pevskega zbora Društva upokojencev Ivankovci, ki deluje pod vodstvom Jožeta Barina Turice. Piale, krok na jusoli.
Vokalna skupina Tisa kulturnega društva Simon Gregorčič Velika nedelja deluje pod vodstvom Domna Obilčtika. Nastopila je naslednja. Nato je nastopil moški pevski zbor Dobrava pod vodstvom Larise Juvančič. Za konec pa so nastopili še člani Miklavškega okteta, ki deluje pod vodstvom Leona Laha. Kot običajno so vsi zbori prejeli priznanja za sodelovanje, ki jih je zborovodjem podelila vodja območne izpostave javnega sklada Barbara Podgorelec. Prireditev razen javnega sklada sofinancirajo občine Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž, ter sponzorji in donatorji. Puklavec Family Wines, Wienerberger Tondah, Fiposor, podjetje Obsen, gostilna Ozmec, računovodske storitve Istok Rakovec in računovodstvo Plečko. Pri izvedbi minule prireditve pa je pomagala tudi glasbena šola Ormož. Za konec je sledilo presenečenje. Združeni pevski zbori Tisa, Okarine in moški pevski zbor Dobrava so skupaj razveselili še z dvema pesmima. Med tema je bila tudi pesem Honga Pai na tekst Marka Kočarja, ki ga je oglasbil Emil Glavnik. Ajmar zarja pa
Sledi še nekaj zadnjih športnih novičk. Pozdravljeni. Med športnimi dogodki je pred nami v petek 25. maja zadnja tekma sezone rokometašov Jeruzalema v NLB ligi. V Trnjavo Hard Egg v gosteh ob 18:30 prihaja trebanski Trimo. Ormožani bi si ze zmago zagotovili končno 8. mesto. V primeru poraza pa lahko padajo celo na 10. mesto. Na mestih 11 in 12, ki vodijo ligo niže, se nahajata ekipi Slovana iz Ljubljane in Šmartnega. Za našo lokalno televizijo Ormož bo tekmo v živo komentiral legenda športnega novinarstva v Sloveniji Ivo Milovanovič, ki bo gost rokometnega kluba tudi na Plavi noči, ki je na sporedu v petek 25. in v soboto 26. maja. Ob 20:15 si boste ljubitelji rokometa lahko ogledali še tekmo starejših deklic A med Jeruzalemom in Koprom. Naša kamera pa je sobotno popoldne preživela prav na Primorskem, kjer je potekala zaostala tekma četrtega kroga med dekleti koprskega Žurda, žensko univerzitetno društvo Koper in dekleti ormoškega rokometnega kluba. Obe ekipi nastopata v ligi za prvaka, kjer se ekipe Žalca, Olimpije, Krima, Jeruzalema, Krke in Kopra borijo za uvrstitev od 1. do 6. mesta v državi. Pred tekmo je ekipa Kopra za eno osvojeno točko zasedala 6. mesto, Ormožanke s tekmo manj in 3 točkami 5. mesto. Obe ekipi sta si želeli popolnega izkupička, saj bi ju zmaga približala končnemu 4. mestu v državi. Domačinke so tekmo bolje pričele, saj so izkoristile zgrešeno 7-metrovko in tehnično napako Neje Polak. Šele v 5. minuti so prvič zadele Ormožanke preko 7-metrovke Lorene Kolenko, ki je znižala zaostanek na -1, 2-1 za Žurd. Gostje so nadaljevale z napakami in Primorke so v 2 primerih povedle za 2 zadetka, 3-1 in 5-3. Po uspešni seriji obramb Kaje Korpar v golu Jeruzalema je gostjam iz Prlekije uspel preobrat. S 4 zaporednimi zadetki so vodstvo 7-5 prevzele Jeruzalemčice. Te so v zaključku prvega polčasa imele kar nekaj priložnosti, da svojo prednost povišajo na 3 zadetke. Vendar še naprej ni steklo v napadu, kjer so si zapravljeni streli in tehnične napake sledile v nizu. Korparjeva, ki je do odmora zbrala lepih 8 obramb, ni uspela preprečiti 8. zadetka Koprčan v izdihljajih 1. polčasa. In ekipi sta odšli na odmor z rezultatom Žurd Koper 8, Jeruzalem Ormož 9. Drugi polčas so bolje odprle gostje in po golih Aline Planinc in Anemarij Trunk znova povedle za 3, 11-8. Še naprej je nizala obrambe Korparjeva v golu Ormožan. A žal odličnega dne svoje vratarke niso znale izkoristiti njene soigravke. Po zaslugi številnih napak Ormožank so Koprčanke skozi celoten drugi del tekme pihale za ovratnik nasprotnica. A na srečo Jeruzalemčic bliže kot na 2 zadetka zaostanka niso prispele. Korpareva je zaustavila kar 37-metrovke nasprotnic in po 2 golih Kolenkove je prednost Jeruzalema znova narasla na +3, 15-12. In zmagovalke so bile končno odločene. V slabi predstavi obeh ekip so daljši konec potegnile igralke Jeruzalema, ki so se veselile končne zmage z izidom 15-13. S to zmago so si krog pred koncem Ormožanke zagotovile končno 4. mesto v državi. Žal bližje oziroma više ni šlo, saj so ekipe Žalca, Olimpije in Krima v tem hipu še premočne za Ormožanke. Pri zmagovalkah je Planinčeva dosegla 6, Kolenkova 5 zadetkov. Polakova, ki je druga strelka lige, se je tokrat zaustavila le pri 2 koli. Trunkova in Cvetkova sta prispevali po 1 zadetek. Vratarka Korparjeva je tekmo končala pri 14 obrambah. V petek 25. maja ob 20:15 je na sporedu povratna tekma starejši deklic A, Jeruzalema in Kopra in sicer v Trdnjavi Hard Egg. Po tej tekmi se dogajanje seli v mestno grabo, kjer bo potekala Plava noč s klapo Kampanel in glasbeno skupino Septima. Vabljeni! Rokometni klub Ormož vabi na Plavo noč 2018, ki se bo začela v petek, 25. maja ob 18:30 z rokometno tekmo med Jeruzalem Ormožem in Trimom Trebnje v športni dvorani na Hardeku.
Ob 21. se bo nadaljevala s koncertom Klape Campanel v mestni Grapi, ter se bo daljšala v soboto 26. maja do 12. ure, ko se bosta pričela turnir rokometu na Mivki in turnir rokometu za mlajše selekcije. Vse do 20.45, ko bo v mestni Grabi še ogled finala Lige prvakov na velikem platnu. Predprodaja vstopnic po 5 evrov za ogled tekme in koncerta ali po 7 evrov za ogled koncerta Klape Campanel v baru OMV in baru Malinca v Ormožu. Preživite plavo noč v družbi bronastih ormoških rokometašev. What an unbelievable moment. Dobrodošli v trgovino Jurček v Ormožu. Poleg širokega spektra barv za vse površine ponujamo tudi slikopleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delovna oblačila, čistila, suhomontažni material, material za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najsodobnejših mešalnicah barv vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več tisoč barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili drugje. V trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro in v soboto med 7 in 13 uro. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila, tako da si ga lepo pestrite z unikatno obliko, ki vam jo z veseljem sešije Andrej Zajšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andi na Ptujski cesti 8 v Ormožu. Ponuja šivanje klasičnih ženskih, moških ter otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklaže in popravila. Andi vas v svoj modni atelje vabi vsak dan med 8 in 16 uro ali po dogovoru na telefonski številki 041 317 339. Sem Tim Gajser. Za uspeh je potrebna delavnost, pogum in pravi prijatelj. Sem član AMZS. Kaj pa vi? Članite se zdaj, ker član prihrani vsak dan. AMZS, pravi prijatelj. Rokometni klub Ormož vabi na Plavo noč 2018, ki se bo začela v petek, 25. maja ob 18.30 s rokometno tekmo med Jeruzalem Ormožem in Trimom Trebnje v športni dvorani na Hardeku. Ob 21. se bo nadaljevala s koncertom Klape Campanel v mestni Grapi, ter se bo daljšala v soboto 26. maja do 12. ure, ko se bosta pričela turnir rokometu na Mivki in turnir rokometu za mlajše selekcije. Vse do 20.45, ko bo v mestni Grabi še ogled finala Lige prvakov na velikem platnu. Predprodaja vstopnic po 5 evrov za ogled tekme in koncerta ali po 7 evrov za ogled koncerta Klape Campanel v baru OMV in baru Malinca v Ormožu. Preživite plavo noč v družbi bronastih ormoških rokometašev. What an unbelievable moment. Za konec naj vas še enkrat povabim na javno snemanje soočenja kandidatk in kandidatov za poslance, ki bo potekalo v nedeljo popoldan ob 15. uri v Domu kulture Ormož. Sodelovalo bo 8 kandidatov oziroma kandidatka in 7 kandidatov iz našega domačega okolja. Posnetek soočenja bo sicer na sporedu ob večerih prihodnji teden. Hvala za pozornost in srečno do prihodnjič.